Lep pozdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci slovenjebistriške kabelske televizije v marcu, ko bi se naj končno poslovili od zime in uživali ob toplih sončnih žarkih. Teh je sicer res nekaj bilo, vendar le za pokušino. Ta teden je tudi uradno nastopila pomlad, vendar z bolj kislim obrazom. Tukaj je še cvetni petek, sejemski dogodek za prebivalce mesta in okoličane, pa materinski dan in premaknitev urnih kazalcev. Je pa bilo tudi pretekli teden nekaj zanimivih dogodkov, ki smo jih uvrstili v informativno oddajo tega tedna, zato prijazno vabljeni pred male zaslone. V Slovenjebistriškem centru za starejše Metulj okrogla miza o projektih na temo Občina po meri invalidov. Na Pučnikovem simpoziju o pomembnih mejnikih v razvoju slovenske demokracije. Tinski oktet povabil k sodelovanju na veliki koncert glasbenike s hrvaškega otoka Šolta. V rubriki Lokalne novice o okrogli mizi na temo Občina po meri invalidov ter drugih dogodkih. Občina Slovenska Bistrica, Svet za invalide Občine Slovenska Bistrica in Društvo invalidov Črešnjevec so v sredo 14. marca pripravili okroglo mizo. V okviru projekta Občina po meri invalidov so v Centru za starejše Metulj v Slovenski Bistrici predstavili dosedanje aktivnosti projekta. Dotaknili so se tudi aktualne problematike invalidov na področju vzgoje in izobraževanja, dela, dostopnosti in delovanja invalidov na različnih področjih. Zakaj smo sploh šli v ta projekt? To je projekt Občina po meri invalidov. Kaj to pomeni? To pomeni, da je projekt za vse občane. To ni projekt za invalide, ampak projekt za vse občane. Invalidi, samo invalidi, kaj uporabljajo v občini Slovenska Bistrica? Samo invalidi, to so parkirna mesta. Ostale stvari pa uporabljamo vsi. Zato se moramo vsi zavedati in boriti za dobrobit in kvalitetnejše dualno okolje občine Slovenska Bistrica. Zahvalil bi se gospodu županu in vsem deležnikom, ki so pomagali pri tem projektu in so kar v dobri meri tiste naloge, ki smo jih zadali leta 2012, uspešno zaključili. Edina stvar še je, ki nas tudi še žuli, in to je pa tudi mačehovski odnos države do lokalne skupnosti, dvigalo občinski stavbi. Ostale stvari, kaj je pa bilo v domeni občine, so uredili vse stvari. Ampak poudaril bi premalo angažiranost nas invalidov. Kajti ne samo invalidov in tudi vseh ostalih nevladnih organizacij, ki mislijo, da je to samo projekt invalidov. Ampak to je, tako sem že prej rekel, to je projekt vseh občanov in občank za boljše življenje in bivalno okolje v občini. Listino Občina po meri invalida v Sloveniji ima 31 občin. Veste, koliko občin je v Sloveniji? Listina se je začela 2013. V 15 letih je pridobilo listino 31 občin. Moramo biti ponosni, da smo v tem krogu teh dobitnikov listine, saj listino nismo pa dobili kar tako. Imeli smo kar strogo komisijo, ki je sedaj ni več v tisti res špici, ampak mi smo pa kar dosti mogli postoriti, da smo lahko dobili to listino. Potem informiranje in obveščanje, tu smo zadolženi mi.
vsa društva, invalidska, humanitarna. Zato smo zadolženi res mi, da mi obveščamo, da mi ozaveščamo ljudi, da že iz vrtcev pridejo otroci, da se bojo zavedli, da smo tudi v občini Slovenska Bistrica drugačni. Da jih sprejmejo, da jih tudi sprejmejo drugačni, da ni več te stigmatizacije invalidov, skrivanja invalidov, tako je bilo včasih, da niso upali invalidi ven. Tako da glede obveščanja in zaveščanja je naloga vseh društev, da prispevajo svoj delež k temu projektu, da se pokažemo, da se povezujemo, da sodelujemo na bilo katerih področjih, od športa do kulture, do vsega, kaj se dotiče tudi neinvalidov. Ker po konvenciji Združenih narodov naj bi bili invalidi enakopravni državljani Republike Slovenije. To pomeni, da invalidi imamo iste pravice kot neinvalidi. Moramo imeti dostop do vseh javnih objektov, do javnih prevozov, ampak to je v povoju. V občini Slovenska Bistrica je zelo veliki posluh glede tega in smo res občina Slovenska Bistrica je socialna občina. Pravimo, da je država, socialna država, po nekaterih področjih je, po nekaterih pa tudi ni. Zato apeliram ta društva, invalidska društva in društva, ki imajo osebe z posebnimi potrebami, da sodelujete z vrtci, z šolami, z ostalimi ustanovami. Potem, kaj tare delovne invalide? Mi smo iz Zveze delovnih invalidov Slovenije. Nas tare najbolj zaposlovanje invalidov in invalidska nadomestila. To ni v domeni občine, ampak to je naš največji problem invalida, delovnega invalida ali pa neinvalida, ko postane invalid. Ko človek postane invalid, se z delovnega okolja po večini izrine. In to ne na svojo željo, ampak zaradi zdravja, ki se ti zdravje poslabša. In tu smo res hendikepirani, predvsem delovni invalidi, ki smo še nimamo dosti za upokoj in najbolj pa še tisti, ki so samo za 4 ure. Tisti pa na delovnem trgu konkurira drugim, je zelo težko. Kaj se pa tiče nadomestil, tudi ni, ampak moram povedati, tudi ni v domeni občine ali pa kaj, ampak ne morem razumeti, tudi pokojnine so male, ampak ne morem razumeti, da lahko invalid dela po 30, 35 let, potem nazadnjo pa bi lahko to nadomestilo postaneš brezposelni izpisa, da je socialna pomoč večja kot to nadomestilo. To je pa res jasno. To je en taki res pereči problem in to bi tudi v okviru države, če smo socialna država, bi to mogli urejati. To je čisto, to je z moje strani. V spomin na 15. obletnico smrti dr. Jožeta Pučnika je v petek 16. marca v Viteški dvorani gradu Bistrica potekal že 11. Pučnikov simpozij, ki ga je v sodelovanju s fundacijo Konrad Adenauer Stiftung iz Zagreba in občino Slovenska Bistrica pripravil inštitut dr. Jožeta Pučnika. V uvodnem delu so zbrane nagovorili župan dr. Ivan Žagar, ustanovitelj inštituta Gorazd Pučnik, direktor inštituta Boštjan Kolarič ter predstavnik fundacije Konrad Adenauer Stiftung dr. Mihael Lange.
Tokratna okrogla miza je bila namenjena v procesu proti četverici in pričetkom demokratizacije slovenske družbe. V razpravi so sodelovali Janez Janša, David Tasič, magister Igor Omerza in doktorica Andreja Valič. Po okrogli mizi je sledila svečana akademija. Osrednji govornik je bil monsignor dr. Anton Stres. Po akademiji je zbrane nagovoril predsednik Akademskega sveta inštituta dr. Jožeta Pučnika, dr. Matevž Tomšič. Plaketo oziroma Pučnikovo priznanje je prejel Dušan S. Lajovic. Sledila je podelitev potrdil o uspešnem zaključku Akademije dr. Jožeta Pučnika in nagovor predsednika SDS Janeza Janše. Simpozij se je zaključil s pogostitvijo in druženjem. V soboto 17. marca so na Tinjo na svoj račun prišli ljubitelji dalmatinske glasbe. V okviru mednarodnega sodelovanja Okteta Tinje in Kut Šolta sta na velikem koncertu v dvorani Doma krajanov nastopila pihalni orkester, šoltanski glasbeni zbor Olinta in ženska klapa Čuvite. Na srcu mi studen zime, na usnama tvoje ime i samo čekam dan da dođeš mi. A kad mi dođeš ti, osmijeh radiš mi, svoj patnja i bol života moj će proć u noćima bez sna. Ja tebe dozivam da dođeš mi ti i kao svi počnemo mi u miru živjeti. Moj dan nema kraja, noću tebe sanjam i stalno čekam dan da dođeš mi. A kad mi dođeš ti, osmijeh radiš mi, sva patnja i bol života moj će proć u noćima bez sna. Ja tebe dozivam da dođeš mi ti i kao svi počnemo mi
skupina Impol smo proizvajalec izdelkov iz aluminija in aluminijevih zlitin. Sedež skupine Impol je v enem najstarejših krajev v Sloveniji. Slovenska Bistrica leži na severovzhodu Slovenije in je mesto z bogato industrijsko tradicijo. Odlična geografska pozicioniranost zagotavlja učinkovitost in hitro odzivnost v vse smeri. Z izdelavo bakrenih izdelkov smo začeli že pred skoraj 200 leti. V 50 letih prejšnjega stoletja smo proizvodnjo preusmerili v izdelavo aluminijevih izdelkov. Ves čas sledimo zastavljenim ciljem. Z lastnim znanjem in vrhunsko kakovostjo zagotavljamo izdelke z najvišjo možno dodano vrednostjo. Skoraj 90% naših proizvodov izvozimo na zahtevne evropske trge. Uspešno prodiramo tudi na nove trge in povečujemo svoj tržni delež v Braziliji, Rusiji in drugih perspektivnih trgih. S svojimi izdelki aktivno sodelujemo na priznanih mednarodnih sejmih. Produktni program predstavlja obsežno ponudbo različnih aluminijevih izdelkov in zlitin. Proizvajamo valjane in stiskane izdelke. Naša ponudba vključuje folije, pločevine, trakove, palice, cevi in profile. Specializirani smo tudi za nišno proizvodnjo odkovkov in rondelic. Celovitost programa je naša konkurenčna prednost, ki nam zagotavlja stabilnost na trgu. Proizvodna kapaciteta skupine Impol je 170 tisoč ton izdelkov letno in se še povečuje. V Impolu vseskozi povečujemo produktivnost in nadgrajujemo poslovno proizvodne procese. Ti potekajo na različnih lokacijah v Sloveniji in Srbiji. V proizvodnem procesu livarne surovino najprej pripravimo, jo stalimo in prečistimo. Ko je talina pripravljena, začnemo s procesom litja. S pomočjo livnih naprav izdelamo brame in drogove, ki se uporabljajo v nadaljnjih proizvodnih procesih. Osnovna postopka valjanja aluminija in zlitin sta toplo in hladno valjanje. S krmiljenjem hladne in tople obdelave dosežemo specifična stanja, lastnosti in odlično kakovost izdelkov. Aluminijaste folije predstavljajo obsežen proizvodni program. Z obvladovanjem proizvodnega procesa postajamo vrhunski specialist za izdelavo, prodajo in distribucijo dvojčenih in enojnih folij iz aluminijevih zlitin. Izdelujemo tudi rondele, rebrasto pločevino, pločevino in trakove. Proces izdelave palic, cevi in profilov vključuje postopke, s katerimi izdelamo visoko kakovostne, toplotno obdelane izdelke. Začnemo s postopkom homogenizacije in struženja, sledi segrevanje in stiskanje na sodobnih stiskalnicah. Nadaljujemo s hladno in toplotno obdelavo ter končamo z ravnanjem in razrezom materialov. Pri postopku iztiskanja oblikujemo profile različnih oblik, debelin sten ter razliko v razmerju med širino in višino želenega profila. Nova linija Alumobil deluje kot samostojen proizvodni proces, v katerem s stiskanjem proizvajamo profile in palice zahtevnejših oblik. Podjetje Impol Seval je del skupine Impol od leta 2002. Danes velja za največjega predelovalca aluminija in edinega proizvajalca valjanih aluminijskih izdelkov v Srbiji.
Seval letno proizvede in proda 65 tisoč ton izdelkov. Sem sodijo trakovi, pločevine, barvane pločevine in trakovi. Aluminijaste izdelke in zlitine proizvajamo s postopki litja ter toplim in hladnim valjanjem. Proizvodnja je sodobno tehnološko opremljena in skladna z mednarodnimi standardi. Z zagonom nove linije za barvane trakove bomo konkurenčno prednost še povečali. Z nenehnimi vlaganji v raziskave in razvoj uresničujemo zastavljene cilje, udejanjamo napredne tehnologije in ustvarjamo inovativne izdelke. Razvijamo nova znanja in aplikacije za doseganje višje dodane vrednosti in kakovosti izdelkov. Z vrhunskimi strokovnjaki sodelujemo tudi pri mednarodnih projektih letalske in vesoljske industrije. V vesolju že kroži satelit, ki smo ga pomagali soustvariti. Integracija zaposlenih v vse dejavnosti organizacije vseskozi zvišuje delovno učinkovitost. Stabilnost zaposlitve ter pošteno plačilo za dobro opravljeno delo ustvarja motivirane in zadovoljne zaposlene. Cenimo lojalnost in spoštujemo medsebojne odnose. Večkrat letno organiziramo različne dogodke, namenjene sproščenemu druženju in medsebojnemu spoznavanju. Velik poudarek namenjamo izobraževanju in usposabljanju kadrov. Investiranje v profesionalno in osebnostno rast delavcev je ena naših ključnih nalog. Za dosežke pri bogatitvi znanja zaposlenih smo tudi nagrajeni. Smo aktivni zagovornik okoljske politike. Izvajamo zastavljene okoljske programe in uvajamo ekološko učinkovite postopke. Te zahteve prenašamo tudi na dobavitelje in vse tiste, s katerimi poslovno sodelujemo. V skrbi za okolje se pridružujemo različnim domačim in mednarodnim projektom. Sožitje z lokalnim in širšim družbenim okoljem je ena naših temeljnih usmeritev. Že vrsto let podpiramo kulturna in športna društva, katerih člani osvajajo odlične rezultate na mednarodnem nivoju. Danes je Impol podjetje z jasno vizijo in poslovno strategijo. Širili in izboljševali bomo svojo dejavnost in še naprej zanesljivo izpolnjevali zahteve kupcev. Inovativnost, marljivost, prilagodljivost, odličnost in lojalnost. Impol. Spoštovani, oddaja se je iztekla. Upajmo pa, da se je iztekel tudi zimski čas in da bomo vendarle dočakali tisto pravo pomlad ter se veselili prihajajočih praznikov. Pa ne pozabite, premikamo urne kazalce, morda pa tudi čas na bolje. Pa srečno in čestitke ob materinskem dnevu.